sveti večer. Veselje, sreča, radost, družina, zbrani smo in zbrani ste in v veselem pričakovanju. In miza še, se šibi od dobrot, otroci so nestrpni, pod smrekico se marsikaj skriva oziroma se še bo. In pri tem bi rada danes podarila, da na nocojšnji večer se dajmo družiti, se dajmo podarjati eden drugega, dajmo se zabavati, biti radostni, veseli. In do pričakovanju teh lepih, radostnih, predvsem pa družinskih trenutkov, mogoče lahko v majhnih drobcih sekunde pomislimo na to, da smo lahko hvaležni. Hvaležni za vse, kar imamo. Hvaležni za družino, ki imamo. Sej vem, da včasih smo eden do drugega mora biti kdaj malo tečni pa zoprni. Ampak danes in nocoj je tak poseben, magičen večer in prosim, da se eden drugemu posvečate, da se izražate hvaležnost, ljubezen, da se imate. Da tukaj lahko opazujete, kako so otroci z velikimi učkami, polnimi pričakovanja, iščejo, čakajo, gledajo, kaj se bo zgodilo in kakšna darila in bo dobri mož prinesel. Prepustimo se vsi temu radostnemu in prazničnemu vzdušju in pri tem potisnite na stran vsakodanje probleme, izzive, težave, ampak se radujte in uživajte v danem trenutku, ki je magičen, ki je čaroben. Tako da vse dobro in srečno želim.